Czerwinski, veleposlanik Republike Poljske, cenjeni gostje, spoštovani gospod župan, dragi otroci in starši ter sodelavke. Veseli me, da vas lahko danes pozdravim v našem vrtcu. Z wielką radością witam w naszym przedszkolu pana ambasadora Republiki Polskiej w Lublianie, Pawła Czerwińskiego, pana burmistrza Tuzyna Petra Rodalia. Witam doktorów gości, drogie dzieci, rodziców i szanowne koleżanki. Vrtec in šola Trzin sta vključena v projekt Izzivi medkulturnega sobivanja, v okviru katerega smo med drugimi dogodki, ki se bodo v okviru projekta zvrstili v naslednjih 5 letih, pripravili tudi današnji večer poljskih pesmic. Przedszkole i szkoła podstawowa w Trzynie biorą udział w projekcie Wyzwania wielokulturowej integracji, w ramach którego w ciągu następnych 5 lat odbędą się wydarzenia wielokulturowe. I właśnie dzisiaj w ramach tego projektu przygotowaliśmy wieczór polskich piosenek. Temeljni dokument, ki je vodilo za delovanje našega vrtca, je kurikulum za vrtce. Ta med drugim določa, da mora otrok spoznati bližnje družbeno okolje, hkrati pa mora dobivati pogled tudi v širšo družbo. Podstawowym dokumentem, który wytycza działalność naszego przedszkola jest kurikulum. Na podstawie tego dokumentu wychowawcy umożliwiają dzieciom zapoznanie się z szerszym otoczeniem społecznym. Vključevanje v širše okolje ne pomeni samo vključevanja v kulturo, v kateri živimo, pač pa tudi seznanjanje z drugimi kulturami, ki nudijo osnovo za vzgajanje medsebojne strpnosti, spoštovanja in drugačnosti. Integracja z szerszym środowiskiem to nie tylko znajomość naszej kultury. To jest również możliwość poznawania innych kultur, co jest podstawą do wzajemnej tolerancji i szanowania odmienności. Otroci skupine Lisičke imajo na tem področju poseben privilegij, saj imajo možnost avtentičnega spoznavanja bogate poljske kulture. Kako uspešni so pri tem, vam bodo danes pokazali s svojim nastopom, ki so ga pripravili pod mentorskim vodstvom vzgojiteljice Elžbiete Eve Ravšer in profesorice Barbare Karga. Dzieci z grupy bliskich są uprzywilejowane, ponieważ mają możliwość bezpośredniego poznawania bogatej polskiej kultury, co potwierdzą swoim dzisiejszym występem pod moim mentorstwem i Barbara.
padali listki in si je iz listov naredila šopek. Na
Sve je bilo tako všeč, sem navdušen sem in navdušen sem nad vašim delom. Sam sem imel otroka v vrtu, da povem, kako je to naporno. Naučiti so super, v trenutkih neč pogruta, da niso polski otroci. Dober izbor je težka stvar. Jak bi bil najbolj za to, kaj so peli na samem koncu, v poljščini in v slovenščini, po črnem kosu? To je slovenska ljudska pesnica, ki mi je zelo, zelo všeč. Vi ste Zato jo sem jo prevedli prevedla v poljščino. Vsaka čast.
разговор.